40 let osnovne šole Žalec. V zdravstvenem domu Celje obeležili dan sladkorne bolezni. Laški župan Franc Dolšek odkril spominski obeleži. Celjske rokometašice odhajajo na Švedsko, kjer jih čakata evropski preizkušnji. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni, spremljate dogodke dneva na televiziji Celje. Osnovna šola v Žalcu letos praznuje 40 let. Učenci generacije 1978 so se takrat iz stare šolske stavbe preselili v nove prostore osnovne šole, ki se je še dolga leta zatem imenovala osnovna šola Peter Šprajc-Jur Žalec. Danes sicer šola nima več imena narodnega heroja in partizanskega pesnika, a ostaja osnovna šola, ki zagotavlja kvalitetno izobraževanje in pri vzgojnem in učnem delu vedno išče sodobne pristope. Obletnico so proslavili s proslavo, ki so jo pripravili učiteljice in ravnateljica šole. Osnovna šola Žalec je ena izmed petih šol v Žalski občini. Pod njeno okrilje sodita še podružnični osnovni šoli na Ponikvi, kjer je 51 učencev, in v Gotovljah, kjer je učencev 61. Na centralni šoli pa jih je vsega skupaj 617. In letos oktobra je minilo 40 let, odkar osnovnošolsko izobraževanje poteka na naslovu Šilihova 1 v Žalcu. 40 let. V tem dneh učenci in učitelji obeh žalskih šol praznujemo. Malce razigrano, pa vendar odgovorno in ponosno. Zavedamo se priložnosti, ki nam je bila dana, da lahko nadaljujemo smele načrte naših prednikov. Prednikov, ki so znali prisluhniti drug drugemu in so verjeli, da se med dobrimi in poštenimi ljudmi doseže marsikaj. Okroglo obletnico so v dvorani Žalskega kulturnega doma proslavili tako, da so publiko v dvorani vrnili v čas pred 40 leti, točno v tisti dan, ko so učiteljice in tudi učenci prvič prestopili prag nove, lepe in prostornejše šole. Pravkar v Žalcu poteka otvoritev nove osnovne šole. Kakšna radost, kakšno veselje! Živelo delovno ljudstvo spodne Savinjske doline! Živelo! Tovarišice in tovariši, zelo smo ponosni, da je slovenski narod svoboden, složen in delav. Vse to je pripomoglo, da smo z skupnimi močmi, tovarištvom in odrekanjem zgradili v Žalcu ta prelep moderen objekt, v katerega se bo vselila osnovna šola Peter Šprajc-Jur in osnovna šola Ljube Mikuž. Bravo! Iz 80-ih let pa so se preselili tudi v današnji čas. Vsaka sodobna učiteljica se bori z mnogimi izzivi. Loviti mora korak s časom. Trenira, trenira, trenira. Predstavo so odlično pripravile učiteljice in vodstvo prve in druge osnovne šole Žalec,
V njej je sodelovalo tudi nekaj učencev. Svojim trudom so prikazali, da učitelj danes ni več le vir znanja, ki le tega predaja naprej mlajšim generacijam, temveč vedno bolj postaja organizator ustreznega učnega okolja, ki otroke motivira in jih vzpodbuja, da imajo možnost razvoja in osvajanja znanj na več področjih, ki jih lahko uspešno združijo v izobraževalni proces. Ob svetovnem dnevu sladkorne bolezni je Celjski center za krepitev zdravja v tankašnjem zdravstvenem domu v sodelovanju z dijaki srednje zdravstvene šole in srednje šole za gostinstvo in turizem pripravil skupno aktivnost. Občanom so merili krvni sladkor in tlak, naudili svetovanje, za nameček pa so jim v tej luči pripravili ustrezne slaščice. V avli celjskega zdravstvenega doma se je kar trlo občanov, ki so se želeli udeležiti tokratne akcije. Jaz sem zelo vesela, da so se ljudje odzvali, predvsem zaradi tega, ker vemo, da je sladkorna bolezen izziv, tudi za nas strokovnjake na primarnem nivoju. Jaz prihajam iz Centra za krepitev zdravja, kjer vršimo edukacijo za bolnike, ki imajo sladkorno bolezen in tudi za bolnike, ki imajo mejno povišan krvni sladkor, ki je lahko nek predznak, da se s tem sladkornim, s krvnim sladkorjem nekaj dogaja in da se lahko razvije sladkorna bolezen, če ne spremenijo določene navade v svojem življenjskem slogu. To je predvsem prehrana, gibanje in tukaj dajemo največji poudarek, da zajezimo ta naraščanje sladkorne bolezni. V zadnjih letih so redni partneri projekta tudi bodoči gostinci. Začelo se je že pred parimi leti, takrat, ko je gospa Jeršič ustanovila, pravzaprav zdravstveni dom ustanovil ta preventivni center za zdravje. No in takrat so nas povabili k sodelovanju, z veseljem smo se odzvali, kajti tudi v naših učnih načrtih, torej Srednje šole za gostinstvo in turizem Celje, imamo sladkorno bolezen, jo obravnavamo, obravnavamo znake, dieto, zato tudi naši dijaki potem z veseljem pripravljajo take jedi z nizkim glikemičnim indeksom in nekako se prav dobro tukaj tudi počutimo z zdravstvenega vidika, ne, da obravnavamo tudi to bolezen. In kaj so občanom mladi ponudili tokrat? Danes smo pripravili jabolčni zavitek brez dodanega sladkorja in na koruznem kruhu na devih čičirike in tune. S tem smo pripravili zato, da bi ljudem približali diabetično hrano, da se lahko tudi dobre stvari naredijo brez dodatkov, aditivov in sladkorja. Bodoči kuhar je poudaril še nekaj. Ja, pri določenih bolezni je lahko tudi smrtno nevarno za človeka in so res diabetične kuhinje res usmerjene zelo močno, zelo močen, težek in HACCP sistem tudi imajo. Tako da tukaj smo res previdni pri vseh teh alergenih. Kakšen pa je po njegovem pri ljudeh interes za to vrstno prehrano? Vedno več ljudi se zanima za to hrano diabetično, ker pač je vedno več ljudi, ki imajo bolezni na določene živila. V spomin na žrtve prve svetovne vojne iz nadžupnije Laško je župan občine Laško Franc Dolšek skupaj z nadžupnikom in dekanom Rokom Metličarjem odkril spominsko ploščo na cerkvi svetega Martina v središču Laškega. Slavnostno je bilo tudi v Rimskih Toplicah, kjer je laški župan odkril spominsko obeležje v spomin na osamosvojitveno vojno. Tudi v laški občini so se spomnili vseh pripadnikov domovini, ki so branili Slovenijo. Čudovita spominska plošča bo v Rimskih Toplicah spominjala na čase, ki niso bili rožnati. Na čase, ko so vsi pripadniki laške občine in same Slovenije poskrbeli za mirno prihodnost. Vsi ti pripadniki so res da po črki zakona imeli obveznost služiti v rezervni sestavi in domovini. Ker pa je šlo za obrambo Slovenije in varnost Slovenije, so to ne le morali, ampak tudi hoteli. Zato si danes zaslužijo spoštljiv spomin in vsaj priznanje, da so bili pripadniki obrambne sile naše države. Da so bili dejavni, priča tudi tole spominsko obeležje, ki ga boste danes tukaj odkrili. Zato na tem mestu, ob zaključku mojega nastopa, izrekam zahvalo domoljubnim in veteranskim organizacijam za ohranjanje zgodovinskega spomina,
pozitivnega zgodovinskega spomina in njihovo medsebojno sodelovanje in povezovanje. Istočasno pa vas prosim, da ostanete ponosni in pokončni kot pripadniki teritorijalne obrambe in nekateri in nekdani pripadniki vojaških in, ali pa drugih enot milice. Naj ne bo pozabljeno in ohranite Slovenijo v pozitivnem spominu tudi v prihodnje. Številni gostje so bili v Rimskih Toplicah deležni prav prijetne proslave, kateri so živahnost dodali člani godbena pihala Vrh nad Laškim ter moškega pevskega zbora Laško. Glede na to, da smo idejo dobili, ko mi pred dobrim mesecem ni od Zveze častnikov in pa veteranske organizacije Laško, je v bistvu dejansko vse potekalo dosti hitro. Izbira kamna smo prepustili tistim, ki so takrat, ki jim je tudi to v bistvu obeležje nekako namenjeno. To je vsem tistim, ki so leta 1991 bili pripravljeni zastaviti svoje življenje za svobodno Slovenijo. In tudi res je, da je praktično v občini Laško samo to zdravilišče bil edini vojaški objekt tu pri nas. Mislim, da je prav, da si tudi ti ljudje, ki so takrat nekako sodelovali pri samem v bistvu samem osvobajanju Rimskih Toplic, na katerem pa na srečo ni padel noben strel, prevladal je zdrav razum med enimi in drugimi, zato je tudi v bistvu danes to lep dogodek, kakorkoli zamemo. Današnja otvoritev tega obeležja je dejansko zelo svečan dogodek za nas. Hvala Bogu, da smo to dobili v Rimske Toplice. Moram pa reči, da se danes zelo dobro sovpada datum, kajti jutri je stoletnica konca prve svetovne vojne, se pravi 11.11. ob 11. je bil podpis te pogodbe. Upamo vsi, da se takšne stvari ne bodo več dogajale na naših tleh. To je tisto, za kar si bomo prizadevali naprej in hvala, da ste danes z nami. V Rimskih Toplicah je sicer napredek na vseh področjih več kot očiten, še ogromne pa so rezerve. V bistvu vedno se trudimo, jaz mislim, da Rimski ima velik potencial in da je še veliko tudi za postoriti v bližnji prihodnosti, da bo Rimske, tako kot je Laško, postavil eden najlepših zdraviliških krajev v Sloveniji, v naši državi. In skupaj je potencial z lokacijo Laško in pa celotno občino Laško, je res izredno velik in jaz mislim, da je to tist, ki bo v bodočnosti dal to našemu razvoju, na drugi strani pa tudi boljšo rezino kruha kot takega. Rokometašice ženskega rokometnega kluba z dežele letos Slovenijo zastopa v evropskem pokalu EHF Challenge. Obe tekmi tretjega kroga tega tekmovanja bodo proti švedskemu Bodnu odigrale v gosteh. Celjanke na Švedsko potujejo dobro razpoložene, saj so v zadnjem prvenstvenem krogu zmagale na gostovanju v Ljubljani. Julijski žreb na sedežu Evropske rokometne zveze na Dunaju je predstavniku Slovenije v tretjem krogu pokala EHF Challenge namenil vlogo nosilca, za nasprotnika pa švedski Boden Handball. Ja, sigurno je to želja vseh, ki smo si to zaslužili. Res letos smo dobili to priložnost, da zastopamo naš klub v Evropi, tako da sigurno je to en določen pritisk na vse nas, da smo to čim boljš odigrali. Moram reči, da smo se cel teden dobro pripravljali. Celjski tabor je dobil eno najdaljših in najtežjih možnih potovanj. Pot v 3000 km oddaljeni Boden je bila velik zalogaj tudi z vidika logistike. Na sever Švedske slovenski predstavnik v pokalu EHF Challenge odhaja jutri zjutraj. Iz knežjega mesta bodo dekleta in možje z dežele krenili zgodaj. Na švedsko-finsko mejo pa prispeli v večernih urah. Iz Celja jih bo na Dunajsko letališče odpeljal avtobus. Tam bo odprava z dežele sedla na letalo za Štokholm. V prestolnici Švedske bodo rdeče črni na to sedli še na manjše letalo, ki bo pristalo v bližini Bodna. Do končnega cilja bo v zaključku poti sledila še 45-minutna vožnja z avtobusom. Ja, odpotujemo v petek ob 6. zjutraj, predviden prihod pa je okrog 10. ure na Švedsko, tako da pot je res dolga. Imeli bomo zelo, mislim, da sploh ne bomo mogli trenirati na Švedskem, tako da, koliko smo zale s pomočnikom Dejanom malo pregledali, mislim, da bomo v soboto naredili en footing, potem zajtrk, pa video analiza, pa potem tekma. V nedeljo je že tekma pol enih, tako da isto. Mislim, da smo mogli malo naspati,
potem en video in v nedeljo spet tekma. V švedskem državnem prvenstvu je Boden v prvih 8 krogih zbral samo 1 točko in je na zadnjem 12. mestu. V prvem krogu je remiziral, nato pa nanizal kar 7 zaporednih porazov. Lani je v tem tekmovanju prišel do 8. finala, kjer je bila v 2 srečanjih boljša španska Gran Canaria, kasnejši finalist tega tekmovanja. Ekipa Bodna je dobra, zdaj spremljam že par tekem, sem pogledal njihovega prvenstva, v prvenstvu glih ne blestijo, ampak se vete, ko je evropska tekma, mislim, da se to pozabi, da tudi švedska liga je močnejša od naše, tako da ni nekega pravega pokazatelja, ampak jaz mislim, da smo se dobro pripravili. V Skandinavijo bo, ob Krimu, edini slovenski ženski predstavnik v rokometni Evropi, odpotoval v najmočnejši zasedbi. Z dežele, Celje in Slovenijo bodo zastopale vse najboljše. Kakšne so realne možnosti za napredovanje v 8. finala tega tekmovanja? Mislim, da ne odstopajo veliko od nas. Res na prednost je, da igrajo doma. Mogoče to tudi en določen pritisk na njih. Igrajo 2 tekme doma, kar vsi pričakujejo, da bo šli naprej. Mi smo se sigurno dobro pripravili na njih. Res imeli smo en cel teden. Tudi zdaj nam je dobro došlo, da smo tole v Ljubljani zmagali, da smo dvignali tudi samozavest. Tako da, lejte, mi sigurno na Švedsko ne gremo kar tak. Hočemo to zmagati. Želimo si, kar imamo malo obljubljeno tudi, če se uvrstimo v naslednji krog, da bomo sigurno eno tekmo odigrali doma. In jaz si želim, da bi nam to res uspelo. V primeru prenosa v živo bo na uradnem Facebook, Instagram in Twitter profilu ŽRK z dežele objavljena povezava, preko katere si boste lahko dvoboja Celjank s Švedinjami v živo ogledali tudi vi. Sobotni, v katerem imajo dekleta in možje z dežele vlogo domačina, je na sporedu ob 15. uri. Nedeljski, v katerem imajo vlogo gosta, pa ob 13. uri. Jutri bo na Primorskem in v višjih legah precej jasno, drugod bo pretežno oblačno. Na Primorskem bo pihala šibka burja, ki se bo popoldne okrepila. Najnižje jutranje temperature bodo od 2 do 9, v Alpskih dolinah okoli nič. Najvišje dnevne od 4 do 10, na Primorskem do 15 stopinj Celzija. Soboto in nedeljo bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Pihal bo veter vzhodnih smeri, na Primorskem šibka do zmerna burja. Še nekoliko hladneje bo. Ob koncu oddaje pa naj vas povabimo še k ogledu nocojšnjega soočenja predstavnikov strank in list, ki se potegujejo za izvolitev v mestni svet mestne občine Celje. Uživo iz studija televizije Celje se bo začelo ob 20. uri. Vabljeni k ogledu. Sicer pa ste spremljali dogodke dneva. Hvala lepa za vašo pozornost. Do prihodnič pa lep pozdrav in srečno.